kdo spi. Danes me predvsej boli grlo in imam množino izgovorov, zakaj ne bi šel ven zjutraj, ampak dva pa imam, zakaj bi šel. Prvič zato, ker je to dobro zame, drugič zato, ker je ful lepo zunaj, bom zdaj malo pokazal, kako je lepo zunaj. Zjutraj ful težko govorim, zato me je sploh znal prehlajen, zato sem zdaj bil cel čas tiho, ampak bila je dobra limonada. Danes bomo šli teč. Pred tem bomo naredili nekaj vaj. Raztezalnih. Potem nekaj vaj za ohlajanje. In upam, da bo to dobro delo. Lica klopca. Sploh nisem čist zihar, če sem zdaj vse te vaje delal prav, ampak naj bi bile cool za naše ogrevanje in raztezanje pred tem. In da zdaj bomo šli tečt, mislim, jaz bom šel tečt, ti pa lahko greš za tem, ko pogledaš to video tečt, ali pa na sprehod, če nočeš tečt, ali pa lahko, skratka, šel bom na grad in nazaj dol. Beginning workout, nothing happened. Ok, zdaj. Mislim, da me zdaj lahko vidiš, ampak skoraj si hrnem tak laufal, ker me je pred sram. Je pa ful lep začetek, ne, to je treba pristati. Če vas lahko prehitim, pa pol ugasnem kamero za nekaj časa. Zdaj je štart, evo. Da sem nastavil, da zdaj lahko kaj povem. Ja, verjetno je tudi to delno čar. Tega, da greš teči. Zdaj je vmes strašno težko, jaz zdaj že nekaj časa nisem tekel na grad. Tudi zato, ker sem nekaj ramro, da me rama boji. Nisem hotel preveč to vaditi, raje še več hodil. In moram priznat, da bom danes šel sam enkrat. Se bi lahko dvakrat sam, se mi zdi bolj smotrno. Ampak razgled pa je kar cool, pogledaj. Princeska. Prava. Bom naredil en. En shooting sem zate. To verjetno ne v vlogu. Na koncu se vedno trudim iztisniti se kar lahko, zato ker vem, da bom se potem ohlajal. Če se ne bi ohlajal, na koncu ne bi šprintal. A ja,
Ja sem dat pauzo. Pausing workout. 3,5 km. Dobro. Finish. In povedno napišem. Danes bom napisal scoutski vlog. Moj izgovor, zakaj sem malo bil počasen. Zato ker sem mogel to upravljati. Jaz sem šel pod tuš. Potem sem pa naredil zajtrk. In to zvezi s tušom. Pa delam me zajtrka, verjetno ne boš videl. Ampak je bilo ful fajn teči s tabo. Res je bilo lepo.